Torej, naš ljudski večer je bil nekakšna kombinacija govornih, plesnih, glasbenih in igralskih nastopov. Rdeča nit vsega tega pa je bila ljubezen. Mi smo se trudili prikazati vse bistvene pisatelje, skladatelje in zgodovinarje v nekakšnem kronološkem vrstnem redu, glede na njihove obletnice, rojstne, pa tudi njihove dele. Večer je bil namenjen osebi, odprt večer. Naš cilj je bil predvsem navdušiti kogarkoli in čim več ljudi za ruščino in pokazati, da je ruščina res lep jezik. Nastopali so pa naši dijaki, prvi gimnazij v Celju. Govorili so tudi takšni, ki so naravni govorci ruskega jezika in pa takšni, ki so se šele začeli učiti ruščino kot tretji tuji jezik. Tako da je bil večer res pester in poln talentiranih dijakov. Imam tri skupine po 17 učencev. Upam, da jih bo še več.